Pred časom, ko je bivši minister, je Žiga Turk nekako tako rekel, ne, da so rektori tudi direktori. Ne, sedaj predlog zakona o visokem šolstvu nadaljuje to usmeritev. In to predvsem tako, da sistematično briše mejo med javnim in zasebnim, oziroma je sploh ne postavlja. Torej, če se pogledamo primer, lahko imamo dva študenta na istem študijskem programu z identičnimi obveznostmi, ki sedita v isti predavalnici, poslušata istega predavatelja, vendar se za enega to predavanje izvaja kot javna služba, za drugega pa kot dejavnost na prostem trgu, kot je to zapisano v zakonu. In zdaj kljub temu, da v zakonu ta del, ki je definiran kot javna služba, ostaja v veliki meri nespremenjen, zgleda, kot da se nič bistvenega ne dogaja, ne, ta videz zelo zavajajoč, ker ravno ta drug del, ki se izvaja kot dejavnost na prostem trgu, zakon uvaja na tak način, da sistematično spodkopava javni del. Torej, z kakšnimi načini zdaj zakon briše to mejo oziroma je ne vzpostavlja med javnim in dejavnosti na prostem trgu? Ne, zatem, da ne vzpostavi nobenega vsebinskega kriterija, kdaj neka dejavnost pade v javno in kdaj v zasebno. Edini kriterij, ki je tam vzpostavljen, je, ali se minister po slučajno odloči, da nek del študijskega programa ali pa študijski program financira z javnimi sredstvi. Torej, edina definicija javnega je tam pač se zvede na državno. In to se potem konkretno kaže po eni strani z uvajanjem šolnin na tem, kar je ponovem polni študij, kar je nekoč bil redni študij. Včasih je bil, oziroma še vedno je, sedaj izredni študij ločen od rednega. Sedaj se ta meja med plačljivim in brezplačnim študijem briše. Torej, kako konkretno zdaj zakon podira mejo med javnim in zasebnim? Ena stvar so šolnine, ki se selijo iz tega, kar je do sedaj bil izredni študij, na to, kar se sedaj po novem imenuje polni študij. In za razliko od izrednega študija, ki je bil sicer jasno definiran kot nek študij za tiste, ki študirajo ob delu, sedaj ne obstaja nobena razlika več med plačljivim in brezplačnim študijem. Hkrati zakon ne določa nobenih delovnih normativov za zaposlene, ko izvajajo nek študij v obliki te dejavnosti na prostem trgu. Uvaja tudi druge mehanizme, recimo spodbuja iskanje donacij, komercializacijo znanja v obliki spin-off podjetij, odsvajanja intelektualne lastnine in zaposlene nagrajuje glede na to, koliko plačljivih študentov imajo v predavalnici. Torej, uvaja nek kriterij za nagrajevanje zaposlenih, ki nima nikakršne zveze ne za kakovostjo poučevanja, ne za kakovostjo raziskovanja, več jih motivira k temu, da iščejo čim več študentov, ki bodo plačevali šolnine. Zdaj, ministrstvo pravi, da je mejo za to število plačljivih študentov postavilo tako, kot že trenutno obstaja, kar je pa zelo zavajajoče. Ministrstvo tu zelo pristransko izbira podatke. Namreč, če pogledamo, število vpisanih na izredni študij že 10 let konstantno zelo hitro pada. Ob zadnjem vpisu, za katerega imamo podatke, je bil delež vpisanih na izredni študij manj kot 10%. Torej, zakon očitno ne določa meje tam, kot stoji zdaj, ker glede na trenutne procese bi bilo edino smiselno vzpostaviti zakonski okvir za to, da se izredni študij, ki je definitivno anomalija, ukine. Ne nujno čez noč, ampak čez čas. Kar zakon stori, je, da odpre eno zelo široko okno za uvajanje plačljivih, za širjenje plačljivih oblik študija in ne poleg tega tudi zaposlene nagrajuje za to. Hkrati pa spreminja vodstva univerz, ki so do sedaj, vsaj na papirju, bila demokratično izvoljena in odgovorna akademski skupnosti in jim omogoča zelo veliko samovolje za določene delovnih normativov, odločanje o oblikah dela na tem delu, ki se izvaja kot dejavnost na prostem trgu in ki smo ugotovili, ni definiran, ni jasno razločen od javnega, zato lahko pričakujemo, da se ti procesi po eni strani
prenašanje moči na nek nov sloj menedžmenta na univerzi in kratenje pravic zaposlenih, ne, da se bodo širili tudi na ta del, ki je sicer nominalno v zakonu definiran kot javna služba.